Tako kot ima simbol Evropske zveze oziroma Unije rumena zvezda, 5 krakov, tukaj ima tudi prostor med hrvaškim Varaždinom, madžarskim Monoštrom, avstrijsko Radgono ter slovensko Mursko Soboto 5 partnerjev, 5 šol in 5 skupin srednješolcev. In vsaka od njih je s svojim projektom poskušala svojemu okolju in regiji prispevati k evropski prihodnosti. Kot ste lahko že videli, smo skupaj ustvarili 5 filmov, v njih pa raziskovali 5 tematskih sklopov. V tem zadnjem filmu v filmu bi lahko rekli, pa bova obudila še kakšno podrobnost. Ker smo v teh mesecih tudi živeli, se pogovarjali, spraševali, ugotavljali, modrovali in se družili. A najprej je bilo treba vedno vstati. Halo? Ej, zdravo. Z biciklom idem, ja. Pri spomenika, ali kaj? Okej, ajde, adio.
In potem je bilo treba začeti. Eni bi, drugi ne bi. Zato je bila potrebna ostra, ženska beseda, kaj ne? Ja, in ideje o tem, kaj vse bi lahko, so se nabirale. Zdaj, ko je, pač to moramo napraviti. Ja, zdaj smo tu, pa mogla boste hanjati gnjavite. Če ne zaradi vajdvej, pa vsaj zaradi najdvej Saru, ker mi se pa res ne nika krivi, ve. Ok, naj vam bo. Samo o komu pa pisali? Meni se zdi fejs vredi, ki bi izhajali iz te podobnosti današnjega časa, pa s časom, kaj te je pelo v drugo svetovno vojno. Ja, že te so krivili tujce pa drugačne ljudi za vse težave, kar so bile. Točno tako, nacionalizem v Nemčiji. Pa glej, te političari, glej, to je že te bilo v to, kako je zdaj. Vsi so isti. Ja, samo to še falilo, kad nas zdaj s Hitlerom primerjali. Svet pa življenje sta pod zakompliciranjivo. Ljudem je lažje razmišljati v stereotipih. Pač poenostavijo sliko sveta. Ampak z teh stereotipov ponavadi pridejo razni predsodke. Ja, sem strah je v bistvu tista stvar, ker tudi dovede do te stvari, kaj se pač zgodijo, pa te podpiramo tudi politika, pa njihove ideje. Glej, tudi gnezden je tudi novoščenost. To gnezden, glej, če si ti bogši od nekoga, da je ov drugi tako dolgo se ti maščivo, ko boš ti pod njega spodno. Točno tako, pa sovraštvo vedno napravi novo sovraštvo. In tudi tako je z nasiljem. Tako, kako si pravila. In tudi vse, ko gnezden pošleš svet, se ti fajn povrne nazaj. Pogledajte na primer Brexit, ne je to zavajanja? Ja, pa saj mediji, oni v bistvu napihne zgodbe, pa si po svojem začne zmišljati. Pa Bog ve, če še politike kaj podkupijo, pa te zaradi tega tudi pišejo tak stvari. Ja, pa tudi internet gnezden. Glej to, informacij imaš tako gnezden, kot čudo na to internetu razmiš. Od Facebooka, Google in tako dalje. To, ja, te družbene medije, to so najvišje. Tu sploh nika resnica gor ne piše. Ja, najboljše bi bilo, če bi se mi z našo profesorico zgučale, pa bi takšno eno ekskurzijo organizirali v Bruselj. Tam bi se lajko sestali z našimi poslanci, pa malo njih pitali za mnenja. Ja, so dobre ideje. Ne tako noro, ne? Mora obstajati nekšen način, ko se vsi ljudje dogovorimo. Točno tako. Sicer poglej, vsi smo iste, vsi smo krvavi pod kožo. Točno tako, vsi čutimo isto čustvo, kot ljubezen, strah, veselje, sploh nema veze, s katero države smo. Ja, sedaj smo prijazni pa pošteni en drug z drugim, je tako najboljše. V vsaki šoli smo na svoj način izvedeli, da bomo raziskovali in da bomo šli. Šli v Evropsko prestolnico Bruselj. Vsi jo ogledovali, tudi veliko mesto v mestu, ki se mu pravi Evropski parlament. In se tam pogovarjali z evropskimi poslanci iz 4 držav o aktualnih vprašanjih o šolanju, zaposlitvi, prostem pretoku ljudi. Ampak konkurenca pa naj velja. Če je nekje zelo veliko ljudi, ki so pripravljeni svoje delo ponuditi po zelo nizki ceni, je to poseben problem. Iščejo se tisti, ki lahko ponudijo več, ki znajo več, ki so sposobni več. In če je tako, naj bodo tudi bolje plačani. Kje se bojo pa ta razmerja oblikovala, se bo pa pokazala praksa. Tag, darf ich kurz stören? Danke. Bitte kurz um eure Aufmerksamkeit. Basierend auf den Aufsätzen, die ihr zum Thema die Zukunft der Europäischen Union verfasst habt, wurden 4 Personen ausgewählt, um an einer Exkursion nach Brüssel teilzunehmen. Diese 4 Personen sind Enver, Vanessa, Kaya und Letizia. Euch 4 bitte ich, nach dieser Stunde zu mir ins Büro zu kommen, dann können wir alle weiteren Einzelheiten besprechen. Danke, das war's schon. Also in Brüssel gibt es ja ganz viele verschiedene Beschäftigungsmöglichkeiten. Es ist unsere europäische Hauptstadt. Es ist zunächst einmal der Ort, wo die Volksvertretung zusammenkommt, das Parlament.
Und Parlamentarismus, das ist nicht irgendwas, das ist eigentlich auch eine große Erfindung, so wie die Glühbirne oder der elektrische Strom oder der Buchdruck, weil Parlamentarismus bedeutet, dass wir nicht auf der Straße gegeneinander kämpfen, mit Gewalt unsere Konflikte austragen, sondern dass wir Konflikte lösen im Gespräch miteinander im Parlament. Stopp! Was denkst du dir eigentlich? Was soll ich mir denken? Ich habe ganz genau gesehen, wie ihr euch angeschaut habt. Was? Wer? Ja, wer wohl? Du und mein Freund. Ich weiß nicht darüber. Vanessa hat mich schon gewarnt vor dir, okay? Ich weiß von allem. Letizia, beruhige dich. Weißt du, halt dich einfach raus aus meinen Angelegenheiten. Okay? Und lass Enver in Ruhe. Und eins noch, komm nicht nach Brüssel mit. Wenn dir etwas nicht passt, dann bleib du zu Hause. Weißt du, Okay. Karma wird dich bestrafen. Res je, da so slovenske univerze slabe, oziroma preveč slabe, da se ne more primerjati s Cambridgeom, Oxfordom, kaj šele s Harvardom, ampak vendarle so pa posamezniki, ki so pa izjemni, ne? In take imamo tudi v Sloveniji, ne samo v tujini. Vi, če naredite šolo v Sloveniji, se lahko zaposlite naslednji dan v Franciji, pa greste malo Nizozemsko. Zaradi prostega pretoka ljudi vam je pravzaprav na dosegu roke vsaka zaposlitev kjerkoli v Evropi pod enakimi pogoji. Natürlich ist die Hochschulbildung wichtig, natürlich ist die Innovation wichtig, aber Innovation entsteht nicht nur an Hochschulen, sondern Innovation entsteht im ganzen Spektrum dessen, wo Menschen tätig sind. Also in Kurzform, um auf die Frage einzugehen, ich glaube, Lehre und Facharbeit ist das wichtigste Bildungsthema auf der europäischen Ebene. Šola je zelo pomembna pri iskanju dela na trgu dela, ne? Ampak delodajalci pa še bolj iščejo čisto konkretne sposobnosti mladih, ne? Lahko ima nekdo prinese iz šole same študije, recimo same desetke, ne? Je pa malo slabše zaposljiv kot nekdo, ki ima recimo slabše ocene, ne? Ni to pravilno, ne? Ampak hočem to poudariti, da delodajalci vedno bolj iščejo konkretne veščine in sposobnosti, ne? Letizia, mich interessiert der Gehalt von Ihnen zum Vergleich zum Minimum in Slowenien. Ja. Du bist wieder in deiner eigenen Welt. Was ist denn los? Kaya und Enver sind irgendwo. Was denkst du, wo sie sind? Ja, was weiß ich denn? Chill mal ein bisschen. Daran bin ich doch nicht schuld. Ich weiß, aber die verheimlichen irgendwas von mir und Enver ist mein Freund und ich dachte, ich könnte ehrlich zu ihm sein und er wird ehrlich zu mir sein. Aber ist ja auch egal. Was hast du gesagt? Dass ich an einem Vergleich zwischen den Löhnen von Ministern und dem Minimum in Slowenien interessiert bin. Ja, das ist interessant. Potem pa je bilo treba vsa doživetja tudi sestaviti. Vsak po svoje, tudi za mizo v lokalu. Naslov imaš? Ja, to imam. Piši človekovo dostojanstvo. Piši svoboda. Svoboda. Piši demokracija. Piši enakost. Enakost, tako. Aj, pojď levej. Piši pravna država. Aj, pojď levej.
Piši človekova pravica. Človekova pravica. Pa kaj je s tabo? A si kaj pil? Kaj? A ne, sam sem videl. Pa kaj si videl? Bele miške? Ti si ena miš, ti. Videl sem, kako so nekoč bežali čez mejo, čez železno zaveso. Pa saj veste, kaj je nam pokazal nekdanji vojak. Misliš o vojaškem muzeju? Ja, seveda, tako lahko začnemo. Se strinjate? Ja, seveda. Si lahko predstavljate, da bi spet imeli žico? Igen, elképzelhető, hogy újból kerítéseket fognak építeni, mert lásd, itt van a migráns helyzet. Itt a Magyarország déli határszakaszán már fel van állítva egy nagyon korszerű, komoly kerítés, és elképzelhető, hogy más ország területével szomszédos határnál is fognak újabb kerítéseket létrehozni. Politiki lahko marsikaj zakuhajo, ampak glede na mojo starost želel bi, da nikoli ne bi bilo take državne meje med sosedi kot do zdaj. Če si predstavljam, da v začetku sploh nisi smel iti na pogreb, ne sorodnikom na obisk, pozneje si moral potovati čez Beograd 2 dni, da si prišel v sosednjo vas. Najbrž to nišče ne želi, da bi se to ponovilo. Želim si, da bi še naprej takšni dobri sosedski odnosi bili. Slišali smo marsikaj. In tudi sami ugotovili marsikaj. Tudi stvari, ki jih človek težko razume. A se dogajajo v tej naši veliki državi. No, zvezi. Pa človek ne razume najbolje zakaj. Možete nam malo vas reči, gdje je tu granica? Meja je glih na tem mestu, kjer se mi nahajamo. Pravzaprav ta ograja predstavlja mejno črto. V zadnju pa je moja hiša, ki je na Razkrižju v Sloveniji. Tukaj pa je očetova hiša, kjer smo živeli prej na hrvaški strani. Ja, ampak v praksi je to ena domačija. Objekti so na eni strani meje in na drugi strani meje. In mi mejo prehajamo dnevno 100-krat. Pa jaz te meje ne priznam. To mejo so napravili političari. To je umjetno. A oni v Brislu, oni si ruke manejo, nek bude kak bude, a njih ne zanima, kaj bomo ti obični ljudi, kak bomo mi tu živjeli. Pa Ljubljana sugerira tak napravite, pa se Zagrebom posvadijo, pa tak jednostavno ping-pong igrajo. A mi tu moramo se prilagođavati, ali imamo jednu sreću. Imamo jako dobre odnose sa tu Pomurjem, sa Raskrižjem, sa ovim županom i sa svim žiteljima i normalno u Štrigovi. Isto, fenomenalne odnose imamo, tako nekih velikih problema nemamo, ali u praksi ta granica je složena da političari imaju dobre plaće, dobre jednostavno stolice, fotelje, a mi moramo tu živjeti. Mene praktično ta meja v bistvu ne moti, tudi pa mi ni ljubo. Mi smo tu prijatelji z ene in z druge strani, tako da praktično mi te meje ne upoštevamo. Res pa sem igral pikado za slovensko reprezentanco v bullshooterjev, ker sem igral za Top Gun Granteša. Smo bili parkrat oziroma 4-krat evropski prvaki. Od leta 1994 pa do 2004 pa sem redno igral za hrvaško reprezentanco in tudi nastopal za evropsko reprezentanco v Ameriki. Za koga nastupate ili bi nastupali? Za hrvaško reprezentanco, ker sem normalno. Naša hiša je na toj strani, na Hrvaški, in imam hrvaške dokumente, tako da bi nastopil za hrvaško reprezentanco, kot sem tudi 10 let nastopil za Hrvaško. A sin? On pa bi za slovensko, ja. Koje državi pripada vino? Enostavno, vino je dobro, bilo je tudi že nagrajeno v Londonu pa v Parizu in vsi so zadovoljni, ker vino je tudi užitek pa hrana.
In na koncu je poleg filmske vsak sestavil še svojo zgodbo. Eni doma, drugi že na poti domov. Granice. Prije nego smo započeli s projektom, nisam bio svjestan koliko je pitanje granice u stvari složeno i kompleksno. Na ovih 6 mjeseci sam naučio da svako pitanje treba temeljito istražiti. A što se tiče hrvatsko-slovenske granice, tu vjerujem ljudima. Da se pita njih, problem granice bi već odavno bio riješen. No ipak, veliku ulogu igra politika u Zagrebu i Ljubljani. Smatram da je Europa bez granica jedna plemenita ideja koja će vjerovatno jednog dana i zaživjeti. Mi smo zaživeli, preživeli In spoznali smo delovanje ogromnega birokratskega aparata, nove ljudi, poslance, nekateri z njimi navezali celo poznanstva. In kar je najpomembneje, videli smo, da je v Evropi v glavnem pomembno le eno. Ostati skupaj, delovati kot družina, ki ne sloni na vojaški moči, ampak na sodelovanju, človekovih pravicah in kot najpomembneje na miru, v skupnem svetu. Noben človek ni otok, povsem sam zase. Vsak človek je kost celine, del kopne zemlje. Če morje odplavi grudo prsti, je Evrope manj. Prav tako, kakor da je bil rtič. Prav tako, kakor da je bilo posestvo tvojih prijateljev ali tvoje lastno. Ob smrti vsakega človeka je mene manj. Zakaj včlenjen sem v človeštvo? In zato nikdar ne pošiljaj vpraševat, komu zvoni. Zvoni tebi.